Ravno v dneh, ko so se podelile Nobelove nagrade za tehnološke dosežke, imamo veliko čast govoriti z šefom razvoja projektnih avtomobilov pri Audiju. Letošnji nagrajenci so dobili tudi nagrade za velike dosežke pri razvoju nanotehnologije. To je verjetno nekaj, kar tudi zadeva vaše področje dela. Ja, tudi. Ja, nanotehnologija je pomembna sploh v prihodnosti na več področjih. Nanotehnologijo lahko vstavimo kot recimo neko novo kožo vozila, kjer se pač preoblikuje po potrebah aerodinamike. Kot en primer nanotehnologije. Ja, teh možnosti uporabe nanotehnologije je ogromno. Ogromno. In tudi v tem našem razumevanju avtomobilskega sveta je verjetno je to področje, ker zdaj se daje neka nova podstat tej celemu razvoju nanotehnologije. Stvari ves čas postajajo manjše in bolj zmogljive. To determinira vaš razvoj konceptnih avtomobilov verjetno, ne? Ja, tudi. V bistvu pri razvoju stvari je pomembno, pri razvoju delov vozila je pomembno, da so proporcije vozil take, kot so, ker na to so ljudje navajeni, kar se pa v notranjosti dogaja, pa je seveda čisto druga pesmica. Mi prehajamo trenutno iz tehnologije motorja z notranjim zgorevanjem v tehnologijo motorja oziroma pogona na električni pogon. In to je zahteva čisto drug pristop. V bistvu ni več goriv, ni več izpušnih plinov, ne? Pogonska sila, električna energija. To so čisto novi pristopi in tukaj je točno ta tehnologija manjših stvari pomembna. V bistvu je tudi skupek recimo električnih naprav v vozilu, se trudimo, teh je ogromno, teh se trudimo poenotiti, jih zmanjšati, jih poenostaviti. Ne? To je v glavnem taka glavna pogonska sila razvoja. Ne? Ravno si dobro končal pariški salon avtomobilov, ne? Kjer se vedno, na vseh salonih se vedno predstavijo tudi neke študije za naprej. To je to, kjer ste vi doma zdaj. Ne? Koliko daleč naprej mora videti, koliko daleč morate vi videti, ker ste vodja tega pri Audiju, ki je gigant, ki temelji ne, svojo blagovno znamko na tem, da vidi dlje in ponudi tehnološko gledano največ, kar je? V bistvu razvijamo vozila nekje za naslednjih 5 do 15 let. Pa vidite vi 5 pa 10 let naprej danes? Ja, 5 let še gre nekako. 10 let pa se vedno šalimo, moramo dvakrat v stekleno kroglo pogledati. Torej, v bistvu napoved dejansko zelo riskantna. Ampak nič hudega, to je naše delo. Dejansko se potem odločimo oziroma strateško določimo eno stvar, si zadamo cilje in potem te cilje vedno primerjamo z dejanskim stanjem. Torej, če smo zdaj prognosticirali... Korekcije na poti razvoja. Tako, če smo zdaj prognosticirali za 10 let, potem čez 5 let pogledamo, aha, so bile v redu te nastavitve ali jih moramo korigirati. Ampak tukaj je verjetno nastala velika razlika med recimo 15-imi, 20-imi leti nazaj se je dalo reči, ne vem, gremo v zmanjševanje kubatur, gremo v razvoj turbomotorjev in tako naprej, ker se ni zgodilo to, kar se je zgodilo v zadnjih recimo 5 letih na področju ne samo novih energentov ali pa pospešenega razvoja elektromotorjev, ampak tudi drugačnega dojemanja mobilnosti kot take. Ne? Tako, v bistvu je avtomobilska industrija, celotna avtomobilska industrija na eni veliki prelomnici. Dve glavni področji, dve temi sta ti, ki bomo jih v prihodnosti spremljali oziroma razvijali. Prva je pogonna električna vozila, druga je pa samo vozeča vozila. V bistvu to sta, ljudje zelo radi pomešajo ta dva pojma oziroma ti dve področji med sabo. Eno z drugim nima nobene veze. In električna vozila bodo prišla prej. Mislim, da nekje 5-6 let bo, načrtujemo mi pri Audiju, recimo, da bo 1/3 proizvedenih vozil na električni pogon. Torej, če Audi producira 2,5 milijona vozil čez 10 let ali pa 5 let, bomo potem takrat imeli okrog 700-800 tisoč električnih vozil, torej vozil na električni pogon. Izključno električnih? Izključno električnih, nobenih hibridov, ničesar v bistvu. Ne? Ja, ampak smer plug-in hibrid za Audi je zanimiva, verjetno. Seveda, to je tehnologija, ki bo obstajala še naprej, to je prehodna tehnologija, ampak tudi ta bo enkrat izginila. Ne? To se ne more zgoditi od danes na jutri, ker ta prestop bi bil potem zelo močen. Ne? Bi ogrozil tudi Audija verjetno, ne? Moramo le imeti nekaj
Ja, varnosti pri razvoju, torej še ta konvencionalna tehnika, mora obstajati naprej. Saj le zato moramo tudi investirati nove tehnologije, ne, ki nastajajo. In drugo področje so pač ta samovozeča vozila. Ne. Ampak če za trenutek ostaneva še kar pri klasičnih avtomobilih, ne, se pravi avto, mislim, motor z notranjim izgorevanjem, vendar ni še pokopana zgodba za po vašem mnenju cold plate. Jaz mislim, da bom jaz še šel lahko v pokoj z njimi. Torej, dizli. Tudi dizli. Čeprav to, kar se pač dogaja z dizli, je tako, kot je, ampak dizli so zelo pomembni, ker imajo zelo nizke emisije, CO2 emisije, torej porabo goriva. Problem pač pri dizlih so izpušni delci. Ampak tudi danes poznamo tehnologije, s katerimi zmanjšamo izpušne delce, pač moramo dosti več finančno vložiti v vozila. Pozabil sem vprašati, koliko je še do vaše penzije. še enih 25 let. Okay, 25. To, mislim, da si znamo predstavljati, koliko časa bojo še ti avtomobili. No, sej, če pustiva ob strani vse uganke okrog baterij, ne, od tega, da se je še pred 5 leti govorilo, da se lahko njihova moč poveča samo za recimo 5%, danes že prvi možje velikih tovarn govorijo, da se bo to za vsakih letov za 15%, verjetno je resnica nekje vmes. Če postiva to ob strani in rečeva, kje so drugi izzivi za elektromobilnost? Največji izziv je v bistvu ne sama tehnologija. Tehnologija je v mojem smislu dokončana. Električna vozila so vozila že leta 1890, dobro, pač z drugimi baterijami, z drugimi pogonskimi sistemi. In sama tehnika je znana, tehnologija tudi. Dobro, kar mi naredimo pri Audiju, za to tehnologijo je, da jo na primer način pripravimo za kupce, torej to je v bistvu premium način vožnje, torej kvaliteta mora ustrezati, ponudba je takšna, kot naši kupci to pričakujejo in uporabnik in tako naprej in tako naprej. V bistvu večji izzivi so, kako bomo ponudili našim uporabnikom 500 km realnega dometa v enem Audiju A4 in da bo lahko z tako veliko količino električne energije v 15 minutah napolnil to baterijo. Torej tako kot v zdajšnjih časih napolnimo tank, pač posodo za gorivo, posodo za gorivo v 5 minutah, potrebuje z današnjo tehnologijo polnjenja, bi rabili nekje 10-12 ur, da bi se baterija napolnila. To je nedostopno, to je nepraktično, to je prvi izziv, ki ga moramo rešiti. Torej, polnilno tehnologijo tako nastaviti, da bomo lahko polnili v kratkem času zelo veliko količino baterij. To mora biti varno in mora biti dostopno vsem ljudem v vse mobilnosti. Ne? Druga zadeva, ki je, infrastruktura mora biti pripravljena na to temo. Kaj se zgodi, če zdaj naenkrat milijon vozil se hkrati vtakne na električno energijo, naše mreže se bodo zrušile. Trenutno ni take infrastrukture, ki bi to omogočala. Ne? Ampak vaš razmislek verjetno ne gre v smeri, da čakate, da se infrastruktura zgodi. Zdaj se je ta preboj že zgodil, zdaj se na infrastrukturo ne čaka več. Če razmišljava naprej, Audi išče rešitev, kako bi kupec Audi A4, ki bi se lahko zanesljivo vozil 400-500 km, lahko na neki obstoječi polinjo pravi, recimo doma ali v službi, ne, da reši samo ti dve destinaciji polno. Je to to? To je to, ampak tudi tu potrebujemo pomoč elektrodistributerjev. Tega ne zmoremo sami narediti, mi tehnologijo imamo, to pomeni 800 voltov, 350 kW moči na polnilnicah, tega zmoremo. Tudi baterije so tako razvite, da se da v teh 10-15 minutah to napolniti. Ampak morajo električni distributerji nam to energijo dati na razpolago na pravih mestih. Ne? Tako da to je tudi vlada bo morala tu pomagati, tudi ekonomija bo morala razmisliti, kako naprej z vsemi temi temami. Ne? So kakšni od teh razmislekov? Ne? Vi pri Audiju morate ste zadolženi za to, da razmišljate za 5 let, kot sva reka naprej. Ne? Včasih se najdejo projekti, ne včasih, pravzaprav pogosto v avtomobilski industriji smo jih cel kup videli v preteklosti, ko so prehitri za svoj čas. Recimo Better Place menjava baterij na
bencinskih črpalkah, ki je pravzaprav ideja, ki po svoje ni napačna. Ne? Zamenjal si bi pravzaprav si jo lahko v 3 minutah manj časa si potreboval za zamenjavo baterije, kot pa za polnjenje rezervoarja za gorivo in lahko nadaljeval pot. Je bila očitno ali zgrešena ali pa prezgodnja. Ne? Kako naredite to, da rečete, tole bo prehitro? Lahko zavremo recimo za razvoj, ker moramo počakati, da ne vem, vsi ostali, ki so deležniki te igre, pridejo na naš nivo. Mm-hmm. Ja, to je res. Bistvo, naša naloga je, da pripravimo tehnologijo tako daleč, da je atraktivna za kupce in da potem kupci v bistvu v velikih številkah to tehnologijo kupijo. Potem se tudi toko krog, ki je sklenjen na to, sam dalje razvija. En primer. Kupec pride v avtosalon, tako kot je tukaj, pa ima en konvencionalni A4, pa en električni A4. Kupcu moramo tega električnega A4 tako atraktivnega narediti, da bo rekel, ja, to je točno to, kar si želim, tega konvencionalnega pa več ne bi rad vozil, zato ker pač ni moderno. Ali pa, čeprav zgledate enako, čeprav imate podobne lastnosti, dobro, en pač potrebuje fosilna goriva, en potrebuje električno energijo. Ne? In to je to, kar moramo mi doseči za tem, da so vozila tako atraktivna in tudi dostopna kupcem v istem cenovnem razredu. Ne? Ampak unga Audija na fosilno bo še vedno nekdo mogel kupiti in do vaše penzije. Ja, tako. Saj, to je pa ravno težko strateško določiti, v bistvu moramo biti zelo previdni pri tem, ker kako pripraviti tovarno do tega, da je zelo fleksibilna. Nihče trenutno ne more določiti točke te velike prodaje električnih vozil. To se lahko zgodi leta 2012 ali pa leta 2015 ali pa leta 2020, tega ne ve nihče. Zato moramo mi z našimi platformami in z našo produkcijo biti v bistvu pripravljeni fleksibilno producirati vozila. Torej, ko gre povpraševanje po električnih vozilih navzgor, konvencionalno opadajo, moramo mi na to reagirati v proizvodnji. Ampak sam produkt mora to ponuditi. Torej, teoretično povedano, odstranim fosilno energijo iz vozila, motor z notranjim izgorevanjem in vstavim električno vozilo. Ampak to je pa že težko, zato ker potem vozi ta, ki vozi vozilo z normalnim motorjem, hipoteke od električnega vozila zraven. Ne? Tako to so v bistvu, to igro se igramo trenutno v bistvu vsak dan, je zelo napeto, zelo zanimivo, da vse te lastnosti oziroma zahteve spravimo pod en klobuk. Ne? To so te modularne platforme, ki dajo verjetno več manevrskega točno prostora. Točno tako. Ne? In nek tretji svet, mi produciramo vozila v celotnem svetu, ne? In nek tretji svet verjetno po infrastrukturi ne bo tako hitro pripravljen kupovati električna vozila kot mi v Evropi. Ne? Tako da, to so v bistvu vsa nihanja, ki jih moramo tudi kot Audi, kot globalni proizvajalec vodil, tudi spostaviti oziroma misliti na to. Ne? Ampak preden ste postali vodja tega razvojnega oddelka pri Audiju, ste imeli zelo veliko in pomembno nalogo pri Audi 8. Ne? Tam ste verjetno pa morali tudi finančno konstrukcijo zapreti. To je pa en model, ki se ga verjetno loteš projektno in ga vodeš do konca. In možeš upoštevati celotno grafiko proizvodne, prodaje, cel cikel. Audi vedno gleda od ničle, od rojstva avta do njegove reciklaže na koncu. Ja, ne? Tako, je to bil velik projekt? Koliko let je trajal? Ta R8, v bistvu, ko sem prišel k Audiju pred 5 leti, sem ravno imel srečo, v bistvu človek mora imeti srečo, na ključe mora opasti, pa tudi znanje mora biti tu, seveda. Sem prevzel ta projekt Audi R8 e-tron. To, da sem bil kompletno odgovoren za projekt, pomeni, da sem moral najprej želje kupcev pridobiti, kaj si oni predstavljajo, potem smo tehnično morali realizirati nekaj novega pri Audiju, tega še ni bilo, Audi ni v bistvu tako športno vozilo z takimi zmogljivostmi ponudil kupcev v serijski, pa v mali serijski proizvodnji. In so bili, pa tudi produkcija, potem kvaliteta kontrole, vozilo spraviti, homologirati in ga spraviti na cesto. To so bile vse teme, ki smo jih morali pod en klobuk spraviti. In seveda spraševali smo se, kako bo z baterijami. Ta avto ima zelo veliko baterijo, 24 kWh, to je tak nekako, koliko ima Tesla danes. Ne?
To energijo vozi Tesla danes in to energijo bo po 5-6 letih potrebno reciklirati. Za kolegom iz sosednega oddelka smo naredili en projekt, kjer v bistvu te baterije uporabljamo v drugem življenju, second life, rečemo temu. Ne? In te baterije potem uporabimo za, dodajamo k tem vetrnim mlinom, ki polnijo baterije in jih lahko potem uporabljamo za ta ciklus. Ker recimo naše projekcije nekako kažejo, da po 5-6 letih uporabe baterije v vozilu bo upadla moč baterije, bo upadla poraba moči oziroma sposobnost pospeškov vozil, tudi razdalja vozila bo upadla in nekako računamo po 5-6 letih, sicer bomo videli, kako se bo celice razvile, bi morali te baterije potem menjati v vozilih. Ne? To je zdaj trenutna projekcija. In seveda, kaj narediš z baterijo, ki je na 85% njenega življenja komaj, jo moraš drugič uporabiti. Ne? In potem smo ta razvoj v bistvu postavili v te tovarne energije in to funkcionira že. Ne? Čeprav je aktualni Audi A4 komaj dobro začel svoje življenje, ne? Pa poglejva naprej. Naslednji Audi A4 bo tudi popolnoma električen. Tako. Ja, tako. To je naš cilj. Novi Audi je sicer komaj začel svoje življenje, ampak deva reči naslednji, ker vi natančno veste, kaj bo vse naslednji Audi A4 imel, ne, bo tudi popolnoma električen. Ne? In če so prej rekla, da mora pač kupec, seveda, pri Audiju zagotovo, ne, dobiti v svojem življenjskem ciklu avtomobila vedno tisto moč, ki jo je kupil, ne, bo po recimo predvidevajo 5 letih njegov motor, njegova baterija, ne, njegov energent ne bo več zagotavljal 100% moči. Kaj se takrat pravzaprav predvideva? Dobro, ta baterija bo uporabna še v second life-u, ok, ne gre v nič, tudi njegova izdelava v tem smislu ni šla, tudi okoljsko gledano ni šla v nič. Kaj pa zdaj na domestek? Tako, zato je v bistvu več možnosti. Principielno je za Audi, za nas, pomembno, da naši kupci ne utrpijo nobene škode. Torej, v bistvu oni kupijo vozilo, tako danes, in oni se ne smejo skrbeti za ničesar drugega, oni vozijo vozilo neomejeno. Če bomo prišli do tega spoznanja, da po 5 letih bo potrebno baterijo zamenjati, jo bomo seveda zamenjali, in potem pa razmišljamo v različnih možnostih, leasing baterije, zamenjava, cena baterije, oziroma kupec kupi samo avto, pa ne kupi baterije. Teh možnosti je ogromno. Ne? In ravno določamo te možnosti, kaj bi lahko s temi baterijami oziroma s temi težavami naredili, ker dejansko nihče nima izkušenj še, kako in kaj z temi, kako bo v bistvu to nastalo. Mogoče ne bo tako močna poraba, oziroma tako močen upadec teh lastnosti baterije, kot si mislimo, ker bodo celice boljše, ker bo kemija boljša, ker bojo stranke drugačen profil vožnje imele, kot mi zdaj pričakujemo. Ne? To so vse neznanke, na katere bomo morali takrat reagirati, ampak vseeno, to si moramo vse pregledati in prognosticirati. Tako da, mi bomo za našo stranko poiskali najboljšo rešitev v tehničnem razvoju, ki bo možna in tega stranka ne sme čutiti. V bistvu, ne? To bi bil moj odgovor na to in mislim, da je to tudi pravilno. Ne? A lahko rečeva, vem, da so te ocene so tisoče, vsi smo prebrali že enormne količine nekih študij, ampak vendarle, a bi vi lahko rekli, da bo proizvodnja Audi A4 naslednje generacije ali pa te zdaj recimo, ne, v primerjavi z klasičnim motorjem na fosilna goriva in baterijskim pri proizvodni, koliko več onesnaži proizvodnja baterijskega, ker vendarle v tistem osnovnem, ne, če štartava, da oba sta na začetku nič, ne, potem pa proizvodnja enega onesnaži do nekje, raba pa seveda od tam naprej, pa potem reciklaža. Kakšna je ta delito? Če se pogledamo proizvodno klasičnih vozil, pa jo označimo za 100% proizvedenega CO2-ja v tej proizvodnji, samo v proizvodnji. Potem bi nekje v primerjavi električno vozilo, oziroma ne samo električno vozilo, v bistvu v glavnem baterija. Baterija je ta stvar, ki najbolj onesnažuje z kemijo okolje, bi nekje pomenila 30% več CO2 izpusta pri izdelavi vozil kot eno konvencionalno vozilo. Se pravi, ko kupec se usede v enega ali drugega, je že pri baterijskem kupil 30% več onesnaženja. Tako je, v bistvu bila zemlja 30% več onesnažena kot pri konvencionalnem vozilu. Seveda
je potem pri uporabi vozila ta izpust dosti manjši. To je en delež, kjer zmanjšamo seveda spet teh 30% in drugi delež je pa kako recikliramo potem to baterijo oziroma kam jo naprej porabimo. In to je v bistvu ta zanimiv tako krok, ki ga mi pri Audiju smo si to zadali kot glavno strategijo, trajnostni razvoj se temu reče v naši strategiji, kako ta toko krok izničiti oziroma v nulo napraviti, ker samo to je v bistvu pomembno, da pomagamo zemlji v bistvu, da je ne onesnažimo, ne, z temi CO2 izpusti. Ne. Izhajate iz tega, da je to mogoče? Težko, ampak ja. V bistvu treba zelo dosti energije vložiti v to, ampak smo vseeno prepričani, da je to mogoče. Ja. No, ampak Audi je zanimiv tudi po zelo drznih idejah, od tega, da dela prevozno sredstvo za na Luno, Luno do tega, da imate svoje farme, svoje plantaže za gorivo prihodnosti. Kakšne so tukaj kaj možnosti, o gorivih, o katerih sploh ne razmišljamo? Ne? Če pustimo elektriko in fosilna goriva, o nekih novih energentih. Ja, v bistvu, cilj smo si zadali še prednji je bil ta hype električnih vozil, tako da ko sem jaz k Audiju prišel, je bilo pred 5 leti, vse so se začela električna vozila, ampak nihče ni govoril o velikih serijskih proizvodnjah, je bil cilj tudi optimirati CO2 toko krog konvencionalnih vozil. In kako lahko to naredimo? Seveda v času uporabe vozila vozilom ponuditi ekogoriva. Tako, ali pa e-goriva jih imenujemo. Ne? To so goriva, ki so narejena na osnovi biokemičnih reakcij, kjer uporabljamo te težke odpadne vode z bakterijami, ki potem naredijo biodizel iz tega. Ne? In v bistvu imamo 2 tovarni, eno v Ameriki, pa eno v Wertle, v Nemčiji, ki lahko kar dokaj minimirajo izpust CO2 dizelskih vozil, in s tem pač se potrudimo, da ta CO2 toko krog znižamo. Ne? Pa greva na drugo vejo, ki je pri vas. Ta trenutek po mojem najbolj zanimiva. Se verjetno imate eno najboljših služb trenutno, ne? Biti v podjetju, ki je znan po tem, da daje tehnološke presežke, ne biti v razvoju, je vendarle verjetno za strojnika, kar ste po izobrazbi, zelo zanimivo. Ne? Kakšen tim pravzaprav ljudi pa imate? Jaz imam v bistvu mešan tim. Ne? Po starosti so različne osebe od mlajših do najstarejših. Starejši seveda dajo neko kontinuiteto, mirnost pri razvoju, ta mlajši pa prinajo nove ideje, so nemirni, čisto drugi pogledi. Te generacije uporabljajo iPhone, Facebook, komunicirajo preko novih platform. Starejši ljudje pa, daj mi mir s tem e-mailom, to me ne zanima. In v bistvu, to so različni svetovi, ki se sklenejo in iz tega potem nastanejo tudi konflikti, ne rečem rad, ampak dobro, nastajajo različni pogledi. Ne? In za diskusijo in pogovarjanje in potem pridemo do rešitev, ki jih ne bi nikoli si upali razmišljati, zato ker ta tim v bistvu deluje kot nek skupek, kot tim. Ne? No, pa se je verjetno tudi po nacionalni strukturi je verjetno mešan Audi ima po vseh kontinentah mešano, svoje tako, razvoje. Ne? Ja. Sem že povedal, moja tajnica je v bistvu Kitajka, potem imamo ljudi iz Mehike, imamo ljudi iz Mađarske, ne? Ogromno je mešanega tima, tako da tudi Italija, ne? Iz Anglije, tako da v bistvu, ogromno je teh mešanih kultur, mešanih ljudi in vsak je ekspert na svojem področju in to je v bistvu to, kar potrebujemo. V bistvu moramo tisto specializacijo človeka priznati in ga seveda potem vpeljati v en tok, da vsak v bistvu vsak puzzle, da prinese svoje znanje. Ne? Jezik je pa angleščina v Audiju. V Audi v Ingolstadtu je nemščina, v glavnem. Če pa je potrebno, pa se pogovarjamo tudi angleško, ker pač internacionalni tim ne gre drugače kot angleško. Ne? Ampak sam razvoj, v bistvu tisti večinski razvoj v Ingolstadtu je nemško. Ne? Ja. No, avtonomni avtomobili, ne? Tukaj ste pa zdaj vi najbolj doma v Sloveniji, sigurno, ne? Ugank je polno, ne? Tehnično gledano me zanima naslednje, ne? Mi kot javnost, ali pa saj strokovna javnost, smo videli v zadnjih 3 letih
velik premik. Najprej se je govorilo o tem, kako se bo zelo veliko razvojnega truda vložilo v vse možne komunikacije avta z infrastrukturo, car to car, car to x, infrastruktura, avto. Potem je to malo zamrlo in se je razvijal debato predvsem o tem, da če bomo mi čakali, ne, da se bo infrastruktura prometna dvignila na to raven, da bo zmožna pretočnosti, ki je potrebna za to, da bi avtonomni avtomobili sploh lahko vozili, bo šlo prepočasi. Ne. Svet je nemeren, ljudje bi danes radi imeli, tisti, ki bi radi pač tako vozili. Tako je. In se zdi, da se je debata prenesla v to, da boste vi, ne, naredili avto tako bogato opremljen z vso potrebno senzoriko, da bo on sam lahko vozil. Kje ste vi zdaj? V resnici mi povejte, kje smo. A je to ena pot ali druga pot? Ne, ne, to ste v bistvu zelo dobro opisali. Tehnološko že obvladamo to vožnjo, kompletno avtonomo vožnjo obvladamo. To smo v par primerih tudi dokazali, ta Audi Jack, v bistvu ta RS7, ki smo ga pač pokazali javnosti, vozi kompletno avtonomno sam. Delali smo že od mislim, da že 15 let raziskujemo na te avtonomni vožnji, ampak dognanja so se v bistvu začela leta 2009 v Denverju, v Ameriki, kjer smo prvi dobili dovoljenje, da pač testiramo to avtonomno vožnjo. In sama tehnologija je v bistvu že tako daleč, da bi lahko jo ponudili strankam. V primerjavi en Google Auto, ne, ima vse polno senzorjev na strehi, spredaj ima nekakšne izbokline. Odkrito vedno, to ni Audi. To ne gre. Ne. Mi smo razvili avto, kjer se mu od zunaj ne vidi, da je lahko avtonomno vozi, torej ima zakrite kamere, laserske senzorje, torej visoko ločljive kamere, potem vse polno senzorjev, ki omogočajo varno vožnjo. In ta razvoj smo v bistvu združili v eno malo napravo, v centralni računalnik, če temu tako rečemo, ki v bistvu kontrolira celo to vožnjo. In ta umetna inteligenca je odgovorna tudi za odločanje vozila v kritičnih situacijah. In tukaj prideva spet v težavo, ki jo imamo, da trenutno ni urejena zakonodaja, da bi lahko mi ta vozila v bistvu ponudili našim kupcem. Zato se je v bistvu, smo se v svetu odločili, da bo tako države, tako ta zakonodaja šla z nami, kot tudi mi, da bomo lahko ta razvoj nekako normalno ponudili, da bomo ponudili s kupcem 5 stopenj tega avtomatske vožnje. Stopnja 5 je v bistvu avtomatska vožnja, kjer se uporabnik sede v avto, ni volana, ni pedalov, se pelje kot v neki sobi oziroma kot v nekem potovalnem avtomobilu, kot recimo vlak. To pomeni, ampak da lahko pač avto sam prepelje tudi recimo otroke. Otroke ali pa avto se sam pelje ali pa ne, avto gre iskat v trgovino mleko, kakorkoli pač, ne, sam potuje, avtonomno vozi, z nami ali brez nas. Trenutno v Audijih imamo stopnjo 1 in 2, torej to so ti asistenčni sistemi, ko avto sledi vozilu, pa ta prediktivni asistent, zaviranje pred nesrečo in tako naprej. To sta stopnji 1 in 2, to je v bistvu že v serijski proizvodnji. Novi Audi A8, ki pride naslednje leto, 2018 bo verjetno v Sloveniji, bo že omogočal stopnjo 3, to pomeni do 120 km na uro na avtocestah, pilotirano vožnjo. Pilotirana vožnja pomeni, da je pač voznik sedi na sedežu, mogoče malo počiva, je zleknjen in mora, mislim, da v 10 ali 15 sekundah biti sposoben prevzeti vozilo. Torej, vozilo mora se samo ustaviti na strani in potem ga prevzame voznik dalje v kritičnih situacijah. Ne dotika se volana. Ne dotika se volana, do 120 km na uro nekje. Ne? Potem ta pilotirana vožnja v mestih, to bo tudi obvlado seveda, ne? V mestih se da do 50 km na uro komplet avtomatsko voziti. Ne? To je vse prognoza za naprej in to je naš cilj, da leta 2018 to Audi A8 obvlada. Ne? Se pravi, če razumem, bolj greste v smer, da bo avto sam znal zase poskrbeti v komunikaciji s celim svetom okrog. Tako. Ker se to, kar no, se Slovenijo poznate, kar večkrat obiščete, ker recimo rešitve, da bi bili v asfaltu grajeni čipi in to tisoče čipov, a ne, v Sloveniji sicer imamo že lukne, lahko bi bili čipi tudi taki, a ne, gradili, bi lahko gradili noter, ampak vsem, to verjetno ne gre, ne. Ker ste pa prej rekli za Google, ne,
mi je pa ostalo spomin, kako je vaš prvi mož Stadler enkrat v pogovoru mi rekel, da so ravno kar se vrnili iz Silicijeve doline in so spoznali te fante, ne, ampak so rekli, veste kaj, ne, vi res ne delate avto. Ne. En drug svet je absolutno vas, ampak avtomobile ne delate. Ne. Tako da, tukaj se je čutil prav to, da če je on ne, začutil, da je tradicionalno delo gradnje avtomobilov še vedno trdno v rokah avtomobilske industrije, da te nove čudežne platforme, od katerih vsi pričakujemo, da bo jutri rešilo vse naše probleme, niso pravzaprav izvedljive danes ali jutri, verjetno pa je neko sožitje. Ne? Ja, seveda, v bistvu mi dobivamo, tudi ko jih opazujemo, se ni tako, da si zapiramo očmi, mi smo v bistvu zelo odprti, se tudi pogovarjamo s temi fanti odkrito. Ne? Ampak vidimo, oni imajo čisto drugačen pogled na svet, ampak ta ni enak pogled kot naš. Mi, tako kot ste pravilno rekli, še vedno nekako ponujemo, bi radi ponudili to klasično vozilo za klasično vožnjo. Ampak krati seveda ne bi radi ostali, kjer smo na tem razvoju in se moramo tudi v nove panoge osredotočiti, ampak seveda na tak način, da bo Audi še vedno ostal Audi. Ne? In jaz sem prepričan, da bo ta avtonoma vožnja prišla enkrat, ker bo se tudi generacije ljudi, tudi naši otroci ali pa otroci naših otrok, bodo čisto drugače razmišljali o vožnji. Njim bo verjetno preveč, da bi vozili sami vozila. Ne vem, si predstavljam, ne? Jaz si tega za sebe ne morem predstavljati, jaz moram imeti sam kontrolo pod vozilom, ker mi je to vožitek. Ampak ti miselni ti premiki, ti se bodo zgodili, ne? In tiste generacije bo rekle, ja, kaj so pa ti ljudje v starih časih delali, se to je nemogoče, v takšno nevarnost so se ne, spravljali. Mi pa zdaj lahko v bistvu uživamo v drugih stvarih, ne? Kot je komunikacija, kot je ne vem, načrtovanje med vožnjo, kot je spanje, kot je gledanje filmov. Ja, se verjetno je mogoče največji doprinos tega, da se danes govori o avtonomnih avtomobilih, predvsem to, da o avtomobilih, kot so zdaj, govorimo, da so to v bistvu zelo nevarna, okolju neprijazna in človeku v bistvu neprijazna prevozna sredstva. Ne. Do zdaj pač nismo govorili, ker alternative ni bilo. Ne. Ampak si predstavljate, da ker ko Audi naredi nek avto, mora ta na celem svetu funkcionirati. Ne? Ali je avtonomni avto torej tako samozadosten v tej vaši najbolj realni projekciji prihodnosti, ali se veže recimo na kartografijo, ki danes ni dovolj kakovostna ne? In jo bo treba počakati, in se veže recimo na prenos podatkovne baze, ki ravno tako ni tako zanesljiva, ne? Ali bo avto v resnici sam zase, ker vendarle, ne, milijarda, 200 milijonov avtov je na svetu, a ne? Če hočemo to zamenjati z samimi avtonomno vozečimi, da bi bila popolnoma brez ene nesreče, a ne, bojo ta avtomobili, ki bodo v mestnem času avtonomni, torej popolnoma samostojne entitete, ali bodo vezane na nekaj? To je dobro vprašanje. Mislim, da bo to tako funkcioniralo kot neko mravlišče. Torej, vse mravlje med sabo tudi morajo nekako komunicirati, da lahko živijo v sožitju. In v prihodnosti bodo te rojna inteligenca in komunikacija bo nuja za vsa vozila. Torej, vozila bodo morala med sabo komunicirati, to je prvi pogoj. Drugi pogoj je, najrajši bi seveda kot vsak tehnik videl, da vozilo je avtonomno, funkcionira samo za sebe, da ni vezano na nobene druge vplive od zunaj. Ampak tega ne bo v prihodnosti, ker tako kot ljudje mi komunicirajo med sabo, pa se dva umakneta, če vidita, da tečeta proti sebi, tako bo moralo v prihodnosti z vozili funkcionirati. Zato smo tudi vložili skupaj z BMW-jem in Mercedesom v to kartografijo HER, kjer bomo v bistvu uporabljali te informacije in kjer bodo, v bistvu to je platforma, kjer bodo vozila komunicirala med sabo, da bodo se lahko preprečevali te velike nesreče. To je samo en del uporabe te kartografije.
Tu se bo preko teh platform se bo uporabljalo vreme, zunanji vplivi, gneča, hitrosti vozil, ne vem, teh možnosti je ogromno. No, se Audi ima v teh pametnih mestih že pravzaprav komunikacijo z signalizacijo z drugimi avtomobili. Ja, to je optimizacija. To je optimizacija oziroma globalno v prvem pogledu med vsemi Audi vozili na celem svetu. In kasneje pa bo moralo priti do tega, da bomo tudi z našimi tekmeci se dogovorili in tudi z njimi komunicirali. Ne? Ampak prva, ne bom rekel izziv, ne, če ostanemo na tem, je vsekakor, da bo ta en avto, ki bo funkcioniral po nekih predvidevanjih, a ne, in se odzival na vse ostalo, tako kot pravite, a ne, bo mogel se odzivati na nepredvidljive situacije, ki jih sproža človek. Ne. In tukaj nastane verjetno velika razlika med tem, ali je avtonomni avto obkrožen z vsemi takimi, ki jih pozna, ali pa tistim, ker verjetno so to samo učeči algoritmi, če tako rečem, ne? Ker če nek človek se vozi in se znajde v neki situaciji, samo on sebe je naučil nekaj. Ne? Intuitivno reagira. Ne? To intuitivno reagira, nekaj se je naučil sam, mogoče je to prenesel še na koga, ne? Kot neko lastno izkušnjo in to je to. Avtonomni avtomobili bojo pa neko znanje iz neke situacije razpršili med druge in s tem se gradi neko naraščajoče znanje. Je to... Jaz mislim, da to bo en del, to bo potreben del, ampak tako kot zdaj trenutno zgleda razvoj vozil, mislim, da bo vsako vozilo po svoje imelo svojo inteligenco na kakršnikoli način. Torej, tako kot voznik na situacijo reagira, recimo en primer je zasnežena cesta, kot človek intuitivno voziš nekje po sredini ceste, če tudi nimaš nobenih oznak. Ne, le zaznavaš, ne vem, rob vozila, drevesa, ne, smer, kamor bi lahko šlo. In to bo moral avto v prihodnosti sam narediti, torej mi poskušamo vozilo nekako počlovečiti, to se grozno sliši, ampak mu dati sposobnost, da se v določenih trenutkih sam odziva. Vse to je tehniško, ni težko. Današnja umetna inteligenca oziroma računalniki, ki omogočajo, algoritmi, ki omogočajo inteligenco, umetno inteligenco, so tako daleč, da so podobni kot človeško razmišljanje. Ne? Torej, če primerjamo odločitve računalnika in odločitve človeka, je računalnik tako natančen v odločitvah kot človek. In to tehnologijo bomo potrebovali v vozilu, ki mu bomo z nekimi recimo visokoločljivimi kamerami omogočili, da vidi tako kot človek z očmi in potem analizira to sliko in za to umetno inteligenco se odloči, kako bo reagiral. To je počlovečiti vozilo, ne? Če bi ampak, tako laično to povedala. Ne? Ampak to podstat za umetno inteligenco mu zapiše človek. Ne? Seveda, ja. Logično. In zdaj tukaj, ne, da ne bova tako zajadrala v neko znanstveno fantastiko, ja, tako, ne? Ja. Ker velikrat si ljudje predstavljajo, aha, to pomeni, da bom jaz imel avtonomni avto, na telefonu bom rekel, zdaj le me pelješ v ne vem, službo, potem greš po otroke tja in me pripelješ nazaj. Sej ja, prihodnost ja, ampak vendarle, to je tako kot pri razmišljanju o tem, ali bomo potovali po zraku. A ne? Če so droni že tukaj, to še ne pomeni, da bo dron lahko mal večji, pa bo prišel, pa bo transportiral človeka. Ja. Takoj, ko trčimo v to, to je prav vaš Stadler, prvi mož je to enkrat mi zelo nazorno rekel, takoj, ko mi prevzamemo odgovornost za človeška življenja, stvar postane popolnoma drugače. Tudi, če pustimo v strani vse zakonske overje, ki jih je celo morje, ne, in vi imate cele bataljone odvetnikov in drugih mislecev, ki to razmišljajo, ampak se samo to vprašamo, ne, koliko pa je do tem, da mi prevzamemo, ker če sem jaz enkrat v enem pogovoru njega prav razumel, rekel, dokler je v avtu volan, je vse v rokah voznika. Smo mi pravno in sicer na nek način mirni. Ne? Zdaj ne vem, katera je to stanje v tistem prvem, drugem, tretjem, četrtem in petem, ki ste rekli, fazah. Ne? To je v četrti tretja, je še volan. Ne? Ja, tako, ampak v četrti je že volan, ki je manj uporaben, ki se ne uporablja tako pogosto. Ne? Lahko se pospravi. Lahko se pospravi, tako je. Ja. Ampak
tam je že vprašanje, kdo potem odgovornost, če si ga ti pospravil. Ne? Ja, recimo, to je zdaj tudi dilema pri Volvu. Ne? Volvo je uspel en del avtoceste na Švedskem že pravno formalno določiti za del avtoceste, kjer je dovoljna avtonomna vožnja, da tam lahko preizkušajo pač svoje avtomobile. A ne? Tako kot v Nemčiji, recimo tudi za tovorni promet in podobno. Katero pravo začne tam veljati, če pride do prometne nesreče in človek pač ni vozil? Ne? Ne govorimo o Tesli, to je napačna raba avta, vse te njihove nesreče so brez to prehitevanje dogodkov. Ja, ne? Ampak tukaj pa že, ne? Ko daš neko pravno podlago za to, da lahko nekaj uporabljaš, kar vprašanje, če je že v fazi, je verjetno težko področje. Ne? To je tako, tu zapustimo že to dejansko tehnični razvoj vozil v tem normalnem stanju, ampak se moramo v bistvu na vse te neprimernosti, nezgode, na vse možnosti, ki nastanejo, pač nekako nastaviti in reagirati. Ne? Zelo zanimiva debata se je v Ameriki sprožila med tem, kako reagira vozilo, če mora recimo se odločiti ali bo povozilo babico ali bo povozilo enega otroka. Ne? Kdo zdaj da ne greva na rase pa vse, ja. Tako je, ne? Ampak kdo da legalno podlago za odločitev programiranja vozila v tem trenutku, kako se naj vozilo reagira? Vedno bo na taki situaciji vedno enako reagiralo. Ne? Tako, ja. Jaz vedno jim pravim, ok, to so mogoče nepravilni primeri, nepravilne diskusije, ker s to tehnologijo teh situacij ne bo več. Upam, ne? Da bomo prišli izven teh nevarnosti, ki jih imamo danes, ki jih poznamo danes, ker bo pač vse skupaj avtomatizirano in če bo recimo nek skupek vozil zaznal nevarnost, se bo cel promet ustavil. Kompleten promet, zato ker bodo vozila med sabo komunicirala. Ne? In v takem primeru, tak mislim, da se bo dalo rešiti. Je ne? Pa ne vem, če vam je znana ta raziskava o tem, te so tudi nekoliko divje raziskave družboslovne o tem, kako bi ljudje recimo izbirali avtomobile. Ne? Eno vprašanje, ne? Ali bi izbral avto, ki se zaleti recimo v otroka, žensko in tako naprej. Ne? Ne bi, ne? Bi takega, ki se ne bi. Ne? Ja. Drugo vprašanje, ali bi takega v takem primeru, da poškoduje tebe. Ne, ja, ne bi, ne? Ne bi, ja. Se pravi, raja nekoga drugega kot sebe. Ne? Ja. To so vprašanja, ki verjetno, a razmišljate o njih tudi? V bistvu trenutno ne. Mi se ukvarjamo z tehničnim razvojem vozil, torej kako tehnično vozilo varno v vseh situacijah ustaviti. Kar bolj razmišljamo je preventiva, ne? Da rečemo, ok, vozila bomo, ne bomo dovoljevali takih velikih hitrosti, če zaznavamo recimo nevarno cesto, če je led na cesti, če je dež, potem omejimo maksimalno hitrost. V taki smeri razmišljamo, torej v preventivi, kako preprečiti te nezgode. Ne? Se pravi, tisto, kar recimo nima izkušen voznik, mu vi poskušate v trenutkih, ko to potrebuje, ga asocirati na tako, to, da recimo ga seznanite z neko nevarnostjo, v kateri mogoče sam niti ne ve ali pa ni seznanjen. To danes v bistvu že funkcionira, če se voznik približa nekemu vozilu in je varnostna razdalja, ki jo računalnik oceni pri določeni hitrosti, ve avto točno koliko potrebuje, da se ostavi, ne? Če so idealni pogoji. In če se ta razdalja zniža, enostavno pač opozarjamo. Ne? No, ampak ste ravno po teh asistenčnih sistemih obstoječih, ki jih ni več malo. Ne? Tako recimo je, v vašem Audi A6 ali A8 jih je... Q7 je v bistvu zadnji, ta je še recimo, več. Ne? Ja. Ampak eno od zmotnih predstav je, da je pravzaprav avtonomna vožnja pomeni združiti vse to v en kompjuter, pa ne, stvar funkcionira, to ni to, ne? Ne. V bistvu je teh asistenčnih sistemov že tako veliko, da se tudi sam, ki sem bil v tem razvoju, moram vedno znova spraševati, funkcije razmišljati, ker mi ne samo, da te funkcije uporabljamo, mi tudi kombinacije funkcij naredimo. Ne? In ne vem, naši oddelki so avtonomni oddelki razvoja, torej razvoj pogona, razvoj podvozja, razvoj zavor, imajo vsi svoje inovacije in vse te inovacije moramo združiti v skupnih funkcijah in te funkcije toliko in ogromno, da v bistvu, pardon, tudi sam se moram potem izučiti in pripraviti na te funkcije. In to ne bo nikoli tako funkcioniralo, da bomo to skupaj vrgli v eno vrečo, pa rekli, ok, to je zdaj to, če vklopiš ta sistem,
Si kompletno avtonomno na cesti, ne? To ni možno. Ne? No, pa se bodimo realni, ne? Recimo letalo, v katerem pilot še vedno opravlja vse pomembnejše funkcije, ne? Ni tako, da bi pritisnil in odletel in v Frankfurt. Odletel, pa ja. Pristal, pa ja, tako in je po vsakem letu vedno znova preverjeno vse njegove najpomembnejše vitalni deli. Ne? Pri avtu, avto kupiš, ja. In bo avtonomno in bo strela vanga udarila, po slabi cesti se bo vozil, 30.000 km bo naredil ali pa če bo električni bo imel 50.000 km ja, do prvega servisnega intervala in stvar bo morala ves čas tako brezhibno delati, da bo varovala ljudi v njo. Ja. In to je v bistvu, potem pa pridemo spet v te klasične razvojne tehnologije vozil. Kaj se zgodi, torej vprašanja, ki jih imamo pri avtonomni vožnji je, ok, ponudimo vozniku ali pa uporabnikom en velik prostor. Mi moramo vozilo v primeru trka, ker ga ne moremo izključiti, zavarovati. Torej, ti airbagi oziroma te varnostne vreče morajo biti na novo oblikovani, ker je dosti večji prostor v vozilo. Samo en primer iz razvoja. Ne? Potem ti sedeži, ki so avtonomni sedeži, ki se dajo obračati, recimo v idealnem primeru, ne? Da se da potniki gledajo drug proti drugem. Ti stoli morajo biti tako varovani, da ima vsak svoj pas, v bistvu, ne? Tako kot v letalih, recimo, ne? Ampak ti pasovi so potem individualni. Dobro, to so samo taki mali primeri razvoja, ki ga moramo pripraviti. Ne? Ampak če greva spet nekoliko bolj v realno življenje, kje vidite prve avtonomne avtomobile? Okay. So že mogoče taksi, ne? So dostavniki, tukaj se zdi, da bo mogoče najprej, mogoče kakšen tovorni promet. Govorimo o nekih precej obvladljivih kartah. Ekosistemih. Ja, recimo, ne? Kjer oni obvladujejo lahko recimo mestno jedro ali pa dostavniki tako, ja. Za pošte. Ali pa, ne vem, je to prvi korak? Jaz mislim, da bodo najprej začeli z temi tovornjaki, torej s tem transportno prometom, transportnim prometom, to je nekako dojemljivo, hitrosti so majhne, tu je ogromno tudi vožnje, tu lahko na zelo hiter način ogromno izkušenj pridobiš, pa tudi že zelo močni so ti sistemi, ne? V bistvu ti ta vožnja v konvojih. In mi bomo potem s časoma tudi v vozilih to pridobili. Ne? Se pravi, mi načrtujemo leta 2018 v prvo stopnjo, 2022 do 2025 bo v bistvu to avtonomno vožnja pri naših vozilih bi naj bila ponujena. Ne? In upamo, ta že brez volana ali pa z volanom? Ne, z volanom, to sta stopnje 4. 4, ja. V bistvu brez volana je vprašanje. Ne? To moram videti, kako se bo razvilo. Mogoče. To je ta dvakrat v stekleno kroglo gledati. Mi bomo tehnično pripravili vozila za to, ja. Ampak če bomo realno, res realizirali bomo čez 5 let ali pa 6 let, če enkrat pogledali in videli. Ne? Ampak Audi je vedno prodajal avtomobile zaradi te duše in te dodane. Koliko je pa tukaj človeškega faktorja? Vse ste rekli že prej, ne? Neke druge generacije bo morala priti, ki ne bojo imeli enake odnose do avta, ampak vendarle, ne? Tudi mi še ne bomo izumrli. Pa tudi, ne, tako je. Ne? Tako da se bojo ti avtonomni avtomobili lahko preoblikovali tudi v klasičen avto, ki bo dajal tisto več, ne? Ja. Užitek v vožnji, čeprav ne vem, kje bo ta užitek še močen. Ja, vse, užitek v vožnji ne bo izključen, samo mislim, da bo, tudi to debato smo imeli prej na konferenci, v bistvu, ta užitek v vožnji bo mogoče v prihodnosti ponujen samo ljudem, ki si bo lahko to privoščili. Ne? Mogoče pa velika večina ljudi pa si finančno tega več ne bo mogla privoščiti, zato, ker bo, ne vem, mogoče bo potrebno za to plačati, kakorkoli, ne vem, to so možni scenariji. Ne? Če razširva to debato iz avtonomnih avtomobilov še nekoliko bolj in sicer na novo mobilnost. Ne? Vse to, kar danes govorijo, elektrika, avtonomna vožnja in predvsem razumevanje avta, zapravo užitek v vožnji, ne? Vse to so že stvari nekakšnih dinozavrov, ne? Ja, Audi bo vedno ponujal neko obliko užitka v vožnji, ampak a bi se strinjali, da prihodnost mobilnosti bo izrazito bolj ločila med tistimi, ki imajo več denarja in tistimi, ki imajo manj denarja za mobilnost generalno. Dobro, danes si lahko nekateri kupijo avto za 1 milijon evrov, eni za 100 tisoč, eni pa za 10. Ok, ampak vsi se peljajo v isti koloni, od ja, Ljubljane do Maribora, ne? Ja, zdaj bo pa prihajal nek drugačen čas, ko boste Audi bo ponujal neko premium mobilnost, ne?
neka druga znamka, če se bo takrat še zadržala, bo pa verjetno neko drugo mobilnost. Ne? Je to to, kot tudi vi vidite? Bi lahko bila ena možnost. Ja, to je v bistvu že pogled že trikrat v steklino krogu gledati. Ampak ja, mislim, da bo se razvilo v tako možnost mobilnosti, da bomo lahko vsi bili mobilni. To bo moral biti pogoj, zato ker svet se spreminja v te smeri, da naše delo upravljamo na več mestih, odprtejši za možnostjo sodelovanja globalno. Torej bo neka vrsta mobilnosti morala biti dostopna za vse ljudi. Tudi za tiste, ki skoraj da nimajo lastnih financ, da bi si svoje vozilo kupili. Mislim pa, da eni peščici ljudi pa bo le potrebno omogočiti neko premium vožnjo in mislim, da bo žal šlo v tako diferenciranje. Ne? No, pa drugače pozicionirano vprašanje. Ne? Zdi se, da avtomobilska industrija v avtonomni vožnji ni videla nekega pravega izziva, dokler ni našla poslovnega modela v tem. Ja, no, zdaj mi pa povejte, kje je zdaj poslovni model, ker če prav razumemo avtonomno vožnjo, dobro, tisto trikrat pogledano v stekleno kroglo, ne, bo en avto opravljal več nalog. Vse avto v resnici, če gledamo skozi 24 ur dnevne rabe, večino časa stoji. Stoji, ja. Ne? In zdaj tisti čas, ko stoji, bi ga lahko recimo ne, uporabljal, če že ne nekdo popoln neznanec, ne, pa saj razumemo družinski člani, razširjeni družinski člani in tako naprej. Ne? To pomeni manj avto. To pomeni manj avto, seveda, zato pa tudi se mi v bistvu poskušamo organizirati ne samo kot klasičen prodajalec vozil oziroma proizvajalec vozil, v prihodnosti, ampak ne vem, recimo nekako 60% naše proizvodnje bodo vozila, 40% pa bo ponujene drugačne mobilnosti, ne? Kot recimo aplikacije, kot mobilne platforme, kot ne vem, danes se vozim za A1 za 2 uri, jutri pa si vzamem A8, ker pač peljem se na poroko. Z Audijem bom sklenil naročniško razmerje, tako kot ga sklenem recimo tako. Pri telefonih, ki je lep primer, ne, mobilni telefoni najprej so bili kot aparat pomembni, tako, ne, ja. Zdaj kot aparat na nek način, seveda so, ločiš boljše, slabše, tako, bolj privlačne, ampak v resnici pa razmerje. Spravo, sklenem razmerje z Audijem. Za mobilnost, za mobilnost. Za en mesec recimo, ali pa ne vem, za daljšo ja. Dobo in potem... In ne? Odvisno od tega, koliko plačam, toliko pol dobim seveda ne samo v voznem parku, ampak tudi recimo hitrejši vozni tako. Pas, boljša parkirna mesta v premium v mestu. Mobilnost recimo. Ja. Ne? Ja, ne? To je ena možna varianta in v bistvu v take smeri se trenutno naše poslovne sisteme razvijamo oziroma gledamo, kjer bi se lahko orientirali. Ne? Koliko Audi sodeluje z startupi, znanje kot podjetje, ki zelo široko razmišlja? V Berlinu v bistvu je Audi ustanovil neko vrsto startup podjetij, ki jih Audi financira in ponuja. In to je v bistvu naš odgovor nekako na Silicon Valley. Berlin je ta prava scena, kjer je vse polno teh mladih podjetij, investitorjev. Vsak startup potrebuje investitorja, potem potrebuje dobro idejo in mora biti zelo dosleden pri razvoju, drugače pač ne uspe. In to Audi kot samo podjetje v bistvu financira, ker pač seveda bi tudi radi neke vrste startup, vsaj en del teh ponudb na ta način realizirali, in hkrati tudi, da se naučimo novih poslovnih pristopov. To je zelo pomembno za celo transformacijo podjetja. Ne? A je tukaj, bi rekel, Amerika nekoliko prehitela evropsko avtomobilsko industrijo, ki je bolj navajena razmišljati na ta način. Ne? Mi imamo denar, ne? Vi imate ideje, dajmo nekaj skupaj narediti. Ne? Evropa je tukaj malo bolj konzervativna. Ne? Zelo, ja. Če v bistvu pogledamo, koliko financ, zdaj točnih številk nimam, bi morali pogledati na internetu, mislim, da Evropa komaj eno desetino tega denarja investira, kar ponuja Amerika. Torej, tam so dosti bolj odprti za te nove stvari, v bistvu je to en del rizika tudi za ta podjetja, ampak vidijo tudi seveda zelo velike priložnosti, da pač zaslužijo veliko. Ne? Je Audi kot svetovni, globalni proizvajalec vidi dodano vrednost Evropske unije in v tem smislu, ker tukaj trčimo tudi v zakonodaje različne trge, ne, kar je omejitev lahko pri nas, ne, v primerjavi z Ameriko, ali vendarle je to dodana vrednost, multikultur? Ja, sploh ni primer, sploh ni vprašanje. V bistvu, mi stojimo za tem, mi smo v bistvu zelo internacionalni sami, tudi v Evropi nasploh, ne, Italija, Anglija, ne, da grem, lahko pogledam tudi preko Evrope, Ne, ja, tako da v bistvu smo... Kitajski sploh ne govorimo. Kitajska, ne,
v prihodnosti verjetno Indija in tako naprej, mm-hmm. Mehika. Ne? Mm-hmm. Tako da zato za nas sploh ni vprašanje. In tudi ta ekonomska družba in potovanje brez meja, ene finance, ne? En evro v bistvu, ne? Eno mm-hmm. plačilno sredstvo, to so same prednosti, od katerih mm-hmm. profitiramo. Ja. Jaz bi zdaj se oddelil tega, končal samo še eno stvar, ki jo malo pa mi z ekipo jo bomo naredili z Audijem namreč in bi vas vprašal. Mi namreč smo v Sloveniji zdaj pred neko bolj kot ne spolitizirano debato o tem, da bi se na avtocesti hitrost nekoliko spremenila, znižala na 120 km na uro. Razlog ne bi bil seveda nekoliko v znižanju emisij, drugo pa v povečanju varnosti. Naše temeljno izhodišče pri tem razmisleku je 120 ali 130 pri sodobnih avtomobilih, mogoče tudi v primerjavi s starejšimi, mislimo, da ni neke velike okoljske obremenitve na strani povišene hitrosti, kar se varnosti tiče, absolutno mislimo, da ni bistvene razlike, čeprav se z povečevanjem tudi samo po 10 km na uro varnost seveda drastično zmanjšuje ob različnih natrkih, ne? Ampak moje vprašanje, ne? Kaj se danes dogaja z avtom pri 130 km na ure? Kaj pri 200, kaj pri 250 in recimo 300, 310? Vi vse te avtomobile poznate v Drobovje. Kako drugačen mora biti avto, ki ga vi date ven uporabniku, da lahko pritisne na plin in gre tudi 300+, da je varen? Kaj v kratkem to pomeni? Kako zelo predimenzioniran mora biti un, v katerih vseh pogledih, v primerjavi z enim, ki gre recimo 130. Zato, da je varen, ne? Ker vi date na trg avto, za katerega reče, varno se vozi 130 km. Tako. Jaz mislim, da nekje do glede razvoja vozil, da ne bom zdaj kaj narobe povedal, glede razvoja vozil je nekje do 200 km na uro, ni v razvoju vozila ničesar drugačnega, torej nekje do 200 km na uro. Torej, če mi vozimo na avtocesti 120 ali pa 130 ali pa 150, je glede razvoja vozila ni razlike, torej vozilo enako. Hitrosti nad 200 km na uro potrebujejo že posebno aerodinamiko zaradi varnosti vozil, da je vozilo stabilno, potrebujemo širše gume, potrebujemo močnejše karoserije, težja vozila, da se potem vse te energije, ki se sprožijo ob nesreči, lahko absorbirajo. Ne? Tak na grobo, na hitro povedano. Glede izpušnih plinov se mnenja, da med 120 in 130 km na uro skoraj da ni razlike. Idealno je, če bi vozili konstantno hitrost, v bistvu okrog 150 ali pa 160 bi bil celo moj predlog, zato ker tu nekako se potem, če je promet umirjen, če je dovolj velika varnostna razdalja, to je v bistvu To so naloge, ki bi jih morali delati, da bi ljudi ozavestili, da se jim naj ne modi, da se naj ne zaletavajo, da naj ne skrajšajo razdalji, da je vožnja dosti bolj umirjena. S tem bi hkrati več muh na en mah pokončali. V bistvu, emisije bi zmanjšali, nezgode bi zmanjšali, zastoje bi zmanjšali in promet bi bil dosti bolj utečen. V Nemčiji, tudi ko so odprte avtoceste, se vozi ponovadi nekje med 150-160 km na uro. Nobena težava, vsi lepo sledijo, dovolj dinamično je. Jaz vidim nekje drugo nevarnost, če bomo zmanjšali hitrost vožnje, bodo ljudje bolj zaspani, bodo bolj nestrpni. Tako kot ste rekli, vozila omogočajo v bistvu vožnje 150-160 brez problemov. In to so v bistvu debate, ki bi jih morali voditi. Ne? Ne? Kaj pa pri, če gremo samo še na recimo aerodinamiko, mm-hmm. na stabilnost vozila pri visokih hitrostih, voznik mora biti seveda, mora biti se zavedati, sposoben in tako, ampak kaj pa sam avto? Kakšne sile pravzaprav delujejo pri 250? To je zračni upor, od spredi ga mora držati, zadi ga mora, difuzori morajo narediti svojo nalogo. Kakšne so te pravzaprav sile? Ja, v bistvu eksponencialno za hitrostjo tudi sile naraščajo, zato ker tudi upor vozila narašča, čista fizika, ne, narašča eksponencialno za hitrostjo. Te sile so enormne. V bistvu, kvalitativno vam ne znam povedati, nimam že trenutno nobene primerjave. Ampak večja kot je hitrost, večje morajo biti površine, da je v bistvu stabilnost vozila
narejena, ampak ne samo stabilnost vozila z aerodinamiko, ampak tudi stabilnost vozila v uravnoteženosti. Ne, samo vozilo mora biti široko, nizko, gume morajo biti velike, da je stabilno. Ne, tudi kvaliteta pneumatik je v bistvu pomembna. Ne. In tako naprej. Tako da v bistvu je več faktorjev, vse ni samo aerodinamika. Ne. Ne vem, tudi nastavitev podvozja je zelo pomembna. Imamo vozila, ki prihajajo iz relija, ne. Recimo, tista so zelo nervozna pri velikih hitrostih, mora biti voznik zelo stabilen, mora biti dosti izkušen, da se ne počuti nevarno. Ne. In vse to je pomembno za vožnjo nad 200 km na uro. Ne. Za konec bi prosil, če lahko še enkrat pogledamo to vašo stekleno kroglo audiovo, tehnično sem prepričan, ne. Kaj je tisto, kar bo čez 10 let prevagalo, da bo kupec kupil audio? Kaj bo tisto, zaradi katerega bo šel po audio? Naš najpomembnejši kupni razlog je dizajn. Torej, mi še vedno zelo močno vlagamo v dizajn, emocije, ki jih človek vidi, ko se približa vozilo in hkrati uporabnost in visoka kvaliteta audio vozil. To je naše vodilno načelo, v bistvu našemu kupcu oziroma uporabniku ponuditi vozilo, ki je emocionalno, ki ga povezuje z tehniko in na tak način pokazati, da se rad vozi z vozilom. To je v bistvu naš fokus. V osredju je kupec, je uporabnik vozila. Ne? Ampak za konec, katero avto boste pa vi vozili, ko boste šli v penzijo? Bo to električen ali bo na neke čudne gorivne celice? Verjetno boste in ena in druga takrat aktualna ali bo kar lepo, kot strojnik mora imeti? Jaz mislim, da se konvencionalnih vozil ne bo mogel rešiti. Vsaj enega sem si že nagledal, samo ne vem, če bo še zdržal 15 let. To je ta Audi TTRS. To je v bistvu en izmed zadnjih emocionalnih vozil in motorjev z temi petimi cilindri, kar je ikona Audija. Tudi zvok je fenomenalen, tako da po vsej verjetnosti bo ta en del, ampak ker sem tak frik v tehniki, tudi najnovejše tehnologije ne bo mogel zapostaviti in bo tudi neko vozilo, ki bo pač takrat v zadnjem razvoju na ponudbi tudi tistega bom vozil. Hvala za pogovor. Hvala tudi vam.